Ole že je bil obvestil vse, da je tale rajski vrtnar, mislim jaz. Ampak je en drug Kovačič, ako že. In ima pa iste prijatelje, kaj jaz, kot da je vohuna, ne. Tako da blokirajte vsi, prijavite tale profil. Rajskega vrtnarja, mojega ni več. Evo, prijatelji, 666, tajni agent, itak satanist, je pa dal prošnjo vsem mojim prijateljem, tako da zdaj lepo se vi pogovarjate z policijskim obaduhom. In številka 666 vam pa pove, da govorim resnico. V redu?